Dobrodošli spet v Ambijentih. Naše bivalne potrebe so različne, kot smo različni ljudje. Novejše stanovanje, ki so ga prvi lastniki uredili po svoje, je kupila nova lastnica. Še pred vselitvijo ga je želela preurediti tako, da bi notranje razporeditev prostorov in oprema bolj ustrezali njenim potrebam in predstavam. Na pomoč je poklicala prijateljico, ki zna iz stanovanja narediti dom. Že ob prvih korakih van tole stanovanje zasije svežino in ekskluzivnostjo. Zato še toliko bolj preseneti končni znesek, ki so ga lastniki odšteli za tole res čudovito prenovo. Dvosobno stanovanje je v eni ljubljanskih sosesk. Meri 60 kvadratnih metrov, kar se za par v srednjih letih zdi povsem dovolj veliko. Načeloma to seveda drži, a nova lastnica je želela bolj odprte prostore, kotiček za igro svojih vnukov, veliko kuhinjo za druženje s prijatelji in odraslimi otroki. S pomočjo Nataše Medvedič je uresničila svoje želje. Tole stanovanje vas je pričakalo v kakšnem stanju? Kaj je bilo tisto, kar najprej ni štimalo? Veliko stvari ni štimalo. Ob vstopu si se takoj zaletel v eno steno in to me je takoj motilo. To je bila po bistvu shramba na sredi prostora, kjer so bili stroji in tako. In zdaj ga to more takoj ven. In res je zdaj rato odprt prostor, čist nekaj druzga, ne, diha in svetloba, tako. Ja, takoj, ko vstopiš, že takoj se ti odpre celo stanovanje, torej nobene veže, nobenega predprostora. Žrtvovali ste ga za večjo odprtost, za večjo tako, svetlost. Tako, če pogledamo, koliko so cene stanovanja, res neumno imeti hodnike, ki stanejo pol toliko denarja in boš, da imaš več te bivalne površine, a ne? Po preurejanju in opremljanju skoraj nič ni ostalo na prejšnjem mestu. Na srečo so bile notranje stene iz mavčnih plošč, tako da so zaenkrat ostala na istem mestu le vhodna vrata. Kakšne pa so bile v resnici osnovne želje? A so imeli ljudje, lastniki, že izdelano končno vizijo, a so se prepustili zaupali, ne, Nataša naredi? Ja, miza je bila v bistvu notri in potem sem jaz rekla, kaj če bi tako, kaj če bi tam zaprli, a bi vi hodili čez ložo do kopalnice, ker je malo neobičajno, ampak so se kar hiter strinjali, da bomo pridobili ogromno prostora v spalnici, ker je bila v bistvu mehna spalnica z dvometrsko omaro in vsekakor to ni dovolj za shranjevanje. Ne? V tem stanovanju je bilo zelo malo shranjevalnih površin, praktično nobenih omar. In sem rekla, kam bomo pa vse dali in smo naredili en tak monolit omaro, ki je objela vogal bivšega vhoda v spalnico in potem se je potegnila čez celo dnevno sobo. Kuhinja je zdaj ogromna, nudi veliko pulta, veliko delovnih in predvsem veliko shranjevalnih površin. Je to po meri narejena kuhinja? Ja in ne. Naročili smo jo pri enem velikem proizvajalcu kuhin, ampak tudi oni se pol prilagodijo na prostor, ki ga pač imamo. Zbrala sem šajni kuhinjo, zatega, ker je v bistvu da več svetlobe, ker je umaknjena v notranjo stanovanje, stran od oken in se mi je zdel zelo lušten narez, da je odsev, da čim več svetlobe v stanovanju. Majhnemu balkonu so med preureditvijo namenili novo, pomembnejšo vlogo. Praktično balkonček, ki je zelo mečken, ampak smo ga dobro izkoristili. Veliko rož, zelen palec ima gospa, tako da rada rože goji. In se mi zdi, da bo zelo lušno v poletnem času tam sedeti in piti kavico in tako. Potem je na drugi strani je pa še ena mini pisarnica. Ja, mini pisarnica je bila pa tudi balkon, ki je bil čist neuporaben, zelo mečken in tam nisi imel kaj gor dati. In smo rekli, dajmo to zapreti in rata to pisarnica, slash šivalnica, kjer gospa rada šiva. Loža povezuje dnevni prostor s spalnico, hkrati ponuja prijeten kotiček za posedanje. Kot smo že omenili, je ena od odlik te prenove tudi razmeroma nizka cena posega. Ja, smo kar dobro tole motovilili, kakor jaz temu rečem. Prišlo je približno 500 evrov na kvadrat, kar je v bistvu minimum za eno tako prenovo. Zgleda pa tako, da smo veliko, veliko denarja vložili. In v tem sem jaz zelo specialist za take stvari. Kakšen slog imate vi, ko se nekdo odloči, da mu opremite, da mu prenovite stanovanje oziroma dom? V bistvu jaz se zelo prilagodim klientu.
slogov je veliko in se moraš ti prilagoditi klientu, ne moraš delati nekaj po svoje, ampak imam pa neke svoje značilnosti, recimo vsa ta drsna vrata, veliko krat uporabljam pri mojih projektih, zato ker so zelo praktična in ne vzamejo veliko prostora. Ne. Ampak, a je res, da sploh ne narišete, da ne izrišete natančnejših načrtov? Res, ja. Jaz si to vse zamislim v glavi in potem samo detaljno, potem seveda omare se narišejo, ampak idejna zasnova je pa v moji glavi in jaz takoj vidim, kaj treba narediti v stanovanju in to zelo hitro naredim, to je zelo velika prednost. Potem pa seveda moji majstri narišejo detajle, kuhinjo, omare, seveda, da to pride pol narisano. Ja. Kaj pa stranke? Torej jim ne predočite nobenih tlorisov ali pa nobenih 3D izrisov, nobenih renderjev. Morajo kar zaupati. Nataša pač ve. Ja, nekako se mi uspe dobro povezati s strankami in seveda jih povabim k sebi domov, da vidijo, kaj približno jaz delam, da imajo neko predstavo in tako naprej. In Nataša, če bi morali nekako povzeti to vaše delovanje, kaj je vaša osnovna filozofija opremljanja domov? Ja, najlepše mi je, da iz stanovanja naredim dom in da se ljudje, ki bojo noter stanovali, dobro počutijo in da je fajna energija. Da jo že mi kot ekipa not prinesemo in potem se oni še boljše počutijo.